Spoštovane kolegice, kolegi, spoštovana komisarka, najlepša hvala za današnjo razpravo, za podporo in tudi za kritične pripombe, ki so bile podane v času razprave. Dovolite, da se tudi zahvalim kolegici Editi iz moje pisarne, Florijanu, Aleksu in vsem ostalim, ki so mi pomagali pri pripravi poročila. Hvala tudi poročevalcem v senci za kooperativno sodelovanje in tudi za to, da smo skupine EPP, SND, Renew, ECR in ID podprle skupen tekst te resolucije. V energetiki osebno vedno prisegam na princip in-in, se pravi na vse vire električne energije, ki se dopolnjujejo, vemo pa, da mora biti danes električna energija dostopna, da mora biti nizkooglična in tudi konkurenčna in da moramo imeti takšen energetski miks, da odgovarja na vsakršne potrebe, ne glede na vremenske okoliščine. Jedrska energija je bila v Evropi v zadnjih letih na stranskem tiru, največkrat zaradi ideoloških razlogov. Zato je tudi v marsikateri državi prišlo do zastoja pri razvoju tehnologij. Zato mislim, da je prav, da danes v Evropski uniji skupno podpremo razvoj teh tehnologij, ki se razvijajo tudi širom po svetu, ne glede na to, kaj mi počnemo v Evropi, tudi ob veliki podpori, tako v Inflation Reduction Actu v Ameriki, na Kitajskem, Indiji, Japonski, Koreji. Prav tako pričakujem, da bo imela jedrska energija, vključno z malimi modularnimi reaktorji, podobne ali enake pogoje, kot jih ima tudi, ki imajo obnovljivi viri. Precej čudno bi bilo, če bi morali v Franciji zapirati jedrske elektrarne, ker ne bi dosegli tu v Evropski uniji določenega procenta obnovljivih virov. Zato, da bomo to dosegli, pričakujem tudi podporo, finančno podporo pri razvoju tehnologije. Verjamem, da bo tudi Evropska investicijska banka uvrstila jedrsko energijo in jo financirala na podoben način kot ostale nizkooglične vire. Hvala še enkrat za to razpravo in še enkrat vas pozivam k podpori poročila jutri na glasovanju.